z tem malo. Se je zadnje tudi na 20 let nazaj. Ok, in akcija, super. A zdaj okay. Že resno? Ja, zdaj pa čist resno. Mene res najbolj zanima. Kot to rata v bistvu. Ta zadeva. A to ima stilista? Ne, sam da so v avto sedem na navijalki. Je pa v planic zmeraj nora. Tam, kjer prideš, če Blnak poslušaš od takrat, ko s kombijo ven stopaš, pa poj, ko se v bistvu pripeleš na vrh skakalnice, vidiš, da je vse spode črno, vse plapula in ker je res noro videti, koliko ljudi te pride spodbuje. No, sam to leto, ta zadnji dan je bil pa sploh nekaj posebenega. Stefan je družno himno zapel skupaj z navijačicam, navijači. Poslušal si himno iz vseh grl, razen iz zvočnikov, ne. Kaj tako jaz še nisem doživel, upam pa, da bom še kdaj. Mi lahko bolj to zdaj naredimo. Ja. Živo še jaz? Ja, dajmo. Kaj je živo? Ja, ja. Tako da malo bolj zanosem še to poveva, tako. Tako da najbolj po moje, mislim una, veš, k... Najbolj zapoješ. Ne. Zdaj vam je nekaj povej, v glavnem sta skakati začela, sta bila, mislim, skakati začel si bil po mojem kar s petijem cimer, ali kako ste imeli to zrihtati? Ja, na začetku, ja, ki še peti skakal, so bila mi dva cimera. In kdo je prej ustajal v bistvu? To pa ne vem, po mojem je bilo kar tako, da so obada imela približno 100 ura na štino. A pa ves v bistvu, da je on metalc pa to? Peti. Ja, vem, ne, samo vid. A samo vid? Ja. Meni je pa rekel, da tehno posluša. Koliko intervjuv si recimo dal že v življenju? Aj... Štir. Štir? Štir. Tavžant. Ne vem. Po moje, da si na svetovnem pokalu planice ene 15-krat že letu, ali še celo večkrat? Ja, od 18-ga leta naprej. Aha, sprav 17, 18 let. Ja. Veš, ko vam šam še poje, striže še kaj? Ne. Ne, čuč? A to v bistvu... To, ker se spomnim, ko ste se enkrat spetno strigo. Zdaj vsi ti kolegi, ki sem jih prej strigil, so pa res las. Ne, zato, ko so v bistvu spetje enkrat v Ratačah sta imela prav celo seanso. U, ti se pa trajali 3 ure. 3 ure? Ja, je bil kaj postopak. Pa gledalcev je bilo kaj postopak. Ja, se v bistvu... Sem pa je toliko zaplezal, da sem eno frizerko poklical. No, glavno je, da bo šla midva vse glih nazaj, ne? Na planico, ne? Ker pač planica brez planice ni nič. Ne? Zdaj v bistvu se, a veš, da se danes že karte začnejo prodajati. Vem, ne. Za drugi leta. Za 2017. To mi je že zanimalo. Trbovc po hitu. Trbovca že zanima, koliko jih bomo vzeli. Jučka! Maja, sej tale Ljubno, to je pa v bistvu kakor ena moška planica. Mislim, kako ti to vidiš? Tam po mojega tudi napljuvajo prvo, da bi rekel zdaj. Je pač je nekak najpomembnejša tekma za nas. Zdaj, da bi se pa primerjala lahko s planico, pa bo to treba še kar nekaj let. Je pač lepo vidjet, da se vsako leto zbere več ljudi, ampak da bo pa tako vzdušje, kot je v planici, no to pa še ni. Ampak letošnji Ljubno je bil pa sploh nekaj posebenega, prenovljena skakalnica tudi. In pa seveda ta tekma pred res veliko gledalci, kar nekaj tisoce izbere in pa tvoja zmaga. Ja, ne vem, v bistvu zmaga je bila zame siguran, ja, pač nekaj najlepšega, ker je bila tudi tako nepričakovana. Pa vse se mi je poklopila ravno na domači tekmi. Aj bilo za zjokat. Če je bilo za zjokat, koliko se je s ten zjokal? Mal, kakšno sem za mi je ušla, no. Tako da, pač ja, neki posebni občutki, no, upam, da jih bom lahko še kdaj doživela in to na domači tekmi. Zdaj, šla pa mi doma nazaj v planico tam, konc 90-ih let, prvi, drugi globus.
je tudi prvič lahko v planici po letu čez 200. Ti pa nisi v bistvu v planici, ampak 200 metrov se sam enkrat preleti prvič. Ne? Tem se strinjava in to si bil glih ti. Tako da bil je kulem, se pravi, da vse glih bi mogoče rajša ne v planic. Pa ne, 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 to siguran, da bi raje šel planic. To sploh ni vprašanje. Seveda mi je bilo to en izmed večjih želja, ker to ostane za zmeraj. To tako je. Jaz sem ponosen na to, ne morem drugače reči. Sicer zdaj v tem času 200 metrov nič ne pomeni, takrat je pa to kar bila znamka. Ja, pa v bistvu, ki si čez 200 skočil, a si vedel, da si čez 200 skočil, takrat nismo v momentu, a si v bistvu vedel, kam letiš? Ti skok, jaz se ga po en stran živo spomnim, po drugi strani se pa vse tako v efektu naredil, tako po odskoku sem videl, da bo šlo čez 200. Kaj se je pol do tiste geste dogajalo sploh? To je bilo vse spontano, vse avtomatsko, jaz ne vem, v glavnem. Videl sem tam direktorja, sem se spomnil zgleda, aha, to pa zdaj Harley, prvi čez 200, tega mi noben ne more več vzeti in to so bila taka čustva, taka emocije, da do takrat sploh videl nisem. Pojk sem pa gledal posnetke, zdaj sploh, šele zdaj vem, kako se je vse skup dogajalo, ne. Thank you. For 25 years, your purchases help create the best Nordic stories. Gorenje.